Dobar dan, en prav lep kolesarski pozdrav. Ponovno sem pripravil en unboxing video, zato ker mi je Brighton poslal kolesarski računalnik Rider 750 SE. Zraven sem dobil tudi nastavek za montažo. Tukaj vidim, da ima 2,8-inčni touchscreen, 40 ur za zdrži baterija, senzor svetlobe, USB-C, to je super. Od drugih funkcij pa še navigacija, live track, vzponi. Ok, s tem se bom ukvarjal kasnej, najboljš da kar pogledamo, kaj je noter v tej škatlici. Evo ga, tu je ta števec. Zelo lepo je izdelan. Dober občutek v roki. Nimam kaj reči, tako navzven zgleda super. Navodila. Vrvica, če je koga strah, da bi mu padel z balance, se ga pretrdi. Razni nastavki za montažo. Kabel za polnjenje. Držim. Evo, se je vžgal. Ok, baterija 25%, nima Wi-Fi-ja, ni povezan s telefonom, uro bom moral nastaviti, cestno kolo, kolesarjenje na trenažerju, gorsko kolo, ok, cestno kolo, se pravi, tri nastavitve ima že naprej, navigacija, aha, najprej moram povezati števec s telefonom in na njem uporabljati aplikacijo Brighton Active. Najprej bom jaz to povezal s telefonom. Evo, to je bilo pa zelo hitro. Par sekund pa sta telefon in števec povezana. In očitno zdaj lahko vse te stvari nastavljam tudi preko aplikacije na telefonu. Ok, zdaj števec je povezan s telefonom, probam navigacijo, pin on map, shranjene lokacije, rute, probam explore, go. A, to je bilo pa zelo hitro. Naredil mi je tri različne proge s približno 60 km razdalje. Aha, vidim. 62 km, 1000 višincev, kam pa je to speljalo? Jaz pa navadi niti ne gledam, kam proga gre, ampak dam kar navigacijo in se peljem, ampak zdaj me pa res zanima, kam bi ta proga šla, da bi bilo toliko višincev. Očitno tle južno nekam na Kras, pa potem nazaj. Kaj pa, če dam pin on map? Aha, pa si lahko zberem kamorkoli na zemljevidu. Recimo sem, ok. Aha, in je naredilo pot in bi me speljalo do tja. Probam še glasovni ukaz. Palma Nova. Namenoma sem zbral tako zelo enostavno ime. Ah, Manola Londero Musa Studio Centro Estetico, 40 km stran. Mislim, da to ni Palma Nova, ampak tako je aplikacija zaznala. Zdaj ta zaslon, ko gledam, si ga lahko sam preurediš, recimo, če pridržim na polje, pa kliknem, si lahko zberem, a bi imel tle čas, hitrost, razdaljo, karkoli od tega. Ampak, če jaz gledam
To, kar je zdaj narejeno, se pravi, imam višinske metre, naklon, koliko časa se vozim, koliko je ura, prevožena razdalja, trenutna in povprečna hitrost. To je to, kar jaz rabim. Mislim, da tega zaslončka popolnoma neč ne bom spreminjal. In potem je sledilo nekaj dolgih minut z iskanjem menijev in pravih nastavitev. Ok, najprej bom na števcu nastavil datum in uro, da bo pravilna. Settings. System. Time. Leto, 24-urni format, enote, kilometri, kilogrami, to je ok, temperatura v Celzijih, daylight saving, verjetno plus ena. Datuma ne vidim, jezik angleščina, sam se ugasne po 5 minutah, ne, tu bom pustil, da v mesto gašel, ko mjesto hoto. Tle kaže višina 200 metrov, čeprav vem, da smo tukaj na 100 metrih, mogoče moram jaz to pisati. Tle moram senzorje povezati, tudi tu bom naredil. Zaenkrat nisem nikjer najdel, ki bi popravil uro. Mogoče se mora povezati sateliti, pa da se ura nastavi sama. Pauza, štart. Zdaj tle zvrha ni nobenih nastavitev, nič ne... Aha, levo, desno grem lahko. Navigacija kaže nekje na Kitajskem. Se pravi, se še ni povezal s sateliti, to bom mogel iti ven. Ok, zdaj sem se malo igral z aplikacijo in s števcem in sem gotovil, da če grem tukaj na plus, imam podatke o progi, ena od nastavitev je tudi live track, tukaj sem označil share location, autosend, napisal tekst, ojla, danes se vozim po tej progi in določil mojo ženo za prejemnika maila. Potem tukaj vidim tudi, da je opcija, če grem v navigacijo, pa napišem Palmanova. Plan route. Evo, pa naredi načrt poti do Palmanove, 33 km. Stisnem download to device in to se prenese na števec. Potem sem pa najdel tukaj tudi, če grem na tega možička, kliknem na third party account link in tukaj je opcija, da povežeš Stravo, kar pomeni, da se bo odpeljana proga avtomatsko potem naložila na Stravo. Zdaj, moj prvi vtis je, da je tukaj kar precej teh nastavitev. Jaz sem se še lovil, recimo datuma in ure nisem uspel nastaviti, mogoče se bo to nastavilo samo, ko bo števc dobil satelite. Jaz sem šel z njim ven na dvorišče za kakšno minuto, se malo sprehajal z njim gor in dol, ampak satelitov ni najdo, tako da to še ne vem povedati. Zdaj sem ga dal polniti, zato ker v navodilih piše, da ga je treba polniti vsaj 4 ure pred prvo uporabo. Tisti nastavek sem že namontiral na bilanco, tako da je vse pripravljeno za prvo vožnjo. Na prvo vožnjo se bom odpravil z obemi števci hkrati, tako da bom lahko naredil tudi primerjavo, kako meri razdaljo, čas in vse ostalo. In pa za vsak slučaj, če karkoli ne bi delalo, da mi bo Garmin še vseeno s hrano prevoženo progo. Preden se bom odpravil na vožnjo, bom števc še povezal z mojimi senzori. Jaz mislim, da s tem ne bi smelo biti težav. Bi pa rekel tako, na prvo žogo, kar sem zdaj ta števc imel po rokah in malo gledal njegove nastavitve in seveda tudi aplikacijo, ne dosega prav vseh tistih zmogljivosti, kukor jih ima moj trenutni števec Garmin Edge 830, ampak seveda to je po svoje logično, ker ta števec je tudi dosti cenejši. Tako da recimo probam, vidim kakšen je, vam pokažem, ampak to bo zgodba za naslednji video. Jaz vam bom pokazal ta števec realno, kako se obnaša na cesti, kaj bojo, kakšni problemi z njim, ali mi bo super, ali mi ne bo, bom povedal v živo takrat. Zaenkrat pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!